Lepo pozdravljeni. Odbor Državnega zbora za delo ima danes na dnevnem redu seje predlog novega interventnega zakona, katerega cilj je omiliti in odpraviti posledice epidemije COVID-19 za državljane in gospodarstvo. Poudarek daje ohranitvi delovnih mest, določa tudi aplikacijo za sledenje okužbam. Uporaba aplikacije bo prostovoljna, razen za tiste v karanteni in potrjeno pozitivne, ki jim v primeru nespoštovanja te določbe grozi od 200 do 600 evrov kazni. Državni zbor bo četrti protikoronski paket sprejemal na seji, ki se začne v četrtek. Število aktivnih okužb z novim koronavirusom v Sloveniji narašča. V soboto je bilo po podatkih NIJZ 180 aktivno okuženih, teden dni prej jih je bilo 85. V Sloveniji so sicer v soboto ob opravljenih 716 testih potrdili 21 okužb z novim koronavirusom. Predtem so v petek opravili 1456 testiranj in potrdili 30 okužb, kar je bilo največ po 16. aprilu. Direktor NIJZ Milan Krek je dejal, da kljub porastu številk še ni potrebe po vnovični razglasitvi epidemije. Zatrdil je, da bolnišnice, druge zdravstvene strukture in epidemiologi položaj še vedno zelo dobro obvladujejo. V zvezi z naraščanjem okužb v zadnjih dneh je predsednik vlade Janez Janša na Twitterju opozoril, da se virus širi znotraj države. Beležimo izjemno veliko kršitev zakona o nalezljivih boleznih in omejitvenih odlokov, še posebej v gostinstvu in prekoračitve omejitve zbiranja na 50 oseb. Pri kršitvah prednjačijo celo nekateri politiki, je zapisal predsednik vlade. V soboto so največ okužb z novim koronavirusom potrdili v Vipavi. V centru starejših Pristan želijo po prvih odkritih okužbah z novim koronavirusom kar najhitreje testirati vseh 108 stanovalcev in 45 zaposlenih. Do nedeljskega popoldneva so odkrili 9 okuženih stanovalcev in 6 zaposlenih. Med njimi so 4 že prepeljali v ljubljansko infekcijsko kliniko. V nedeljo popoldne so pripravljali sprejem še za ostalih 5 okuženih stanovalcev. Vsi stanovalci so po direktorjevih besedah sicer v svojih sobah, osamitev pa velja še posebej na tistih oddelkih, kjer so bile okužbe že odkrite. Vse okužene zaposlene pa so napotili v karanteno. Če bo treba, bodo sprejeli še druge zaščitne ukrepe. V soboto, na prvi dan veljave strožjih ukrepov o prehajanju državne meje, so zdravstveni delavci v sodelovanju s policisti na mejnih prehodih izdali in uročili 338 odločb o karanteni. Več kot polovica vseh odločb je bila odrejena prišlekom iz Bosne in Hercegovine. Včeraj so jih izdali še 435. Največ odločb so pristojni v soboto vročili na mejnem prehodu Obrežje, in sicer 130, najmanj na mejnem prehodu Pince, kjer so jih vročili 5. Podobno je bilo tudi včeraj, ko so jih na Obrežju vročili 273 in v Pincah 5. Na Brniku so v soboto izdali 16, včeraj pa še 40 odločb. Z Hrvaške, ki je od sobote premeščena z tako imenovanega zelenega na tako imenovani rumeni seznam, se lahko Slovenci domov vrnejo brez težav, dokažejo, da so tam res bili. Petkovi nezakoniti protesti imajo veliko podporo osrednjih medijev, vendar njihova podpora protestom pada z vsakim merjenjem javnega mnenja. Dne 2. julija je proteste podpiralo le še 39% ljudi. Slab mesec dni nazaj, dne 5. junija, jih je podpiralo 44,8% vprašanih. Kako je vse skupaj potekalo ta petek, pa več v prispevku. Tokratni nezakoniti shod proti vladnih protestnikov je v primerjavi z dogajanjem v preteklosti potekal razmeroma mirno. Protestniki so na Trgu republike razgrnili zastavo, na kateri je bil pričrtan simbol nacionalsocialistične nemške delavske stranke v modro-rumeni različici. Pohvalno je, da so politkolesari po več tednih neumornega vzklikanja in paradiranja z napisi smrt janšizmu končno sprejeli, da je problem socializem. Manj pohvalno je, da so udeleženci neprijavljenega shoda ovirali promet v središču Ljubljane in na prehodu za pešce skoraj podrli upokojenko. Eklatantno kršenje zakona in ogrožanje zdravja celotne države, raznašalci virusa, pa je na Twitterju komentiral dogajanje predsednik vlade Janez Janša. V času, ko se iz dneva v dan veča število okuženih s COVID-19, protivladni protestniki ignorirajo odloke o omejitvah javnih zborovanj, kar je potekalo že 10. teden zapored.
Protesta proti vladi se je udeležila tudi vršilka dolžnosti predsednika SD Tanja Fajon. Manjkal pa ni niti žvižgač Ivan Gale, ki so ga fotografirali v njeni družbi. Predsednik hrvaške vlade in HDZ Andrej Plenković bo po prepričljivi zmagi največje hrvaške stranke na nedeljskih parlamentarnih volitvah znova dobil priložnost za sestavo hrvaške vlade. Po preštetih glasovih skoraj 90% volišč ima HDZ 68 poslanskih mandatov, vključno s 3 glasovi hrvaških državljanov v drugih državah. Plenković je bil 12. Hrvaški premijer od osamosvojitve države. V drugem premijerskem mandatu je treba sestaviti 15. Hrvaško vlado, ki jo čakajo številni izzivi. Kot je dejal Plenković v nagovoru, je treba poskrbeti za rešitve za gospodarstvo, zdravstvo, krepitev demografskih institucij ter človekovih in manjšinskih pravic. Povedal je, da bo nova vlada vodila politiko novega sodobnega suverenizma po zgledu prvega predsednika Hrvaške in HDZ Franja Tudžmana, ki je želel postaviti HDZ v desno sredino. Poglejmo še vreme. Območje visokega zračnega tlaka nad južno Evropo slabi. Hladna fronta je dosegla Alpe in bo v noči na torek prešla Slovenijo. Pred njo doteka k nam topel in postopno nekoliko bolj vlažen zrak. Danes bo sončno in vroče. Po noči bo dež od severa zajel vso Slovenijo. Jutri se bo zjasnilo, hladneje bo. Danes bo večji del dneva sončno, zvečer bodo na severu nastale prve nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 28 do 32 stopinj Celzija. Po noči bodo padavine z nevihtami od severa zajele vso Slovenijo, zapihal bo okrepljen severni veter, na Primorskem zmerna burja. Osvežilo se bo. Jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem okoli 15 stopinj Celzija. Jutri zjutraj bodo padavine povsod ponehale. Dan bo večinoma sončen z nekaj spremenljive kopaste oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 24, na Goriškem in ob morju okoli 26 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.